Zemlja se vrti okoli svoje osi, zaradi česar imamo na Zemlji noč in dan. Če je na tem delu Zemlje poldan, ne more biti poldan tudi na drugem koncu, tistem, ki je obrnjen stran od Sonca, saj je tam noč in ljudje. Zemlja se vrti okoli svoje osi, zaradi česar imamo na Zemlji noč in dan. Če je na tem delu Zemlje poldan, ne more biti poldan tudi na drugem koncu, tistem, ki je obrnjen stran od Sonca, saj je tam noč in ljudje še spijo. Zato so se pred 200 leti znanstveniki domislili. Ker Sonce na posamezne dele Zemlje sveti ob različnem času, potrebujemo časovne pasove. Tako bodo imeli povsod na svetu uro nastavljeno na poldan takrat, ko je Sonce tam najvišje na nebu, in na polnoč, ko je sredi noči. Znanstveniki so ugotovili, da Zemlja za ves krog 360 stopinj porabi 24 ur. Vsako uro se zavrti za 15 stopinj. Svet so tako razdelili na 24 časovnih pasov. Vsak obsega kraje v razmiku 15 kotnih stopinj. Kot izhodišče so določili Greenwich, predmestje Londona, ki predstavlja osnovni greenwiški srednji čas oziroma GMT, Greenwich Mean Time. Ta je osnova za določanje časa po vsem svetu. Če potujemo proti vzhodu, moramo zato uro premakniti naprej, če potujemo proti zahodu, pa nazaj. Tako na primer na otočju Kiribati dočakajo novo leto 13 ur prej kot mi, na Havajih pa polnoč praznujejo 10 ur za nami. Torej, zato ker na različnih krajih na Zemlji Sonce vzide in zaide ob različnem času, imajo na vzhodu novo leto prej kot na zahodu.